V Parizu si lahko ljubitelji gledaliških predstav trenutno ogledajo prav posebno različico komedije Skopuh, ki jo je v 17. stoletju napisal priznani francoski dramatik in pisatelj Jean-Baptiste Pocula-Molière. Gre za delo, ki je svojo premiero doživelo leta 1668 in ki ga je režiser želel prilagoditi sodobnim časom. Njegova ideja je bila, da bi si igralci na odru nadeli le stara ali odvečna oblačila, ki jih v gledališče prinese občinstvo. Uprizorili bomo različico predstave o lakomnem skopuhu. Z drugimi besedami, začeli smo zelo skromno, saj nam je bilo pomembno, da oživimo to vprašanje. Kaj danes pomeni dajati in trošiti, kar je bistvo Molierovega problema. Vendar se pa je paradigma zelo spremenila, zato smo si rekli, da bomo začeli s praktično praznimi rokami. Za menoj lahko vidite nekaj orodij in skupino igralcev v spodnjem perilu, ki čaka, ali jim bo občinstvo kaj dalo. Na odru med predstavo stoji več kostumografov in maskerjev, ki poskrbijo za to, da so igralci primerno oblečeni, čeprav so jim namesto običajnih kostumov na voljo le donirana oblačila. Podarjene predmete vsak večer sortirajo in odpeljajo do centra za recikliranje. Meni se zdi ta ideja precej zanimiva, saj gre za nekaj neobičajnega. Vsaka predstava je drugačna od prejšnje. Mislim, da gre za zelo originalno zamisel. Poleg tega vemo, da bodo oblačila kasneje ponovno uporabljena in predelana v centru za recikliranje. Mislim, da je to nekaj odličnega. To je nekaj, kar nam je všeč. Po ocenah koordinatorjev projekta gledalci s seboj na predstavo povprečju prinesejo od 100 do 200 kilogramov starih oblačil in drugih predmetov. Ljudje so bili zelo radodarni. Koliko nam podarijo, je odvisno od večera. Zaenkrat smo imeli veliko sreče. Bili smo razvajeni, ker smo imeli polne dvorane. Zdaj bomo videli, kaj se bo zgodilo s predstavami v prihodnosti. Zagotovo bodo dnevi, ko bo nekaj ljudi manj ali nekaj več in celo dnevi, ko nas bo količina podarjenih oblačil preplavila. V naročje nam pade veliko stvari, to je nekaj neverjetnega. Nekatere od njih lahko uporabimo, druge pa pristanejo na kupih. Lahko rečemo, da še nismo izkusili pomankanja. Predstave namenjene zbiranju starih oblačil in predmetov bodo v Parizu potekale do 20. oktobra. Gledališča in centri za recikliranje pa naj bi v prihodnosti sodelovali tudi v drugih francoskih mestih.